In sedaj, dame in gospodje, bo Juž pokazal znameniti gib Flipping Arta. Ali mu bo uspelo? Jaz njega v glavo. V soboto na nastopu sem njega v glavo vrstil. Yo, Whoop Nation! No vloki tukaj. Dame in gospodje, tole sta Flipping Art, ki jo že poznate iz prejšnjih vlogov in pa od vse posod, ker sta že znana po celem svetu. V nedeljo se potegujeta v oddaji Slovenija ima talent. A sta kaj živčna? Pa ja, no. Pozitivna trema. Tako je. Pozitivna trema. Načeloma že kar komi čakava, da se vržava iz kirkov se bo pač vrgla. Iz balkona sta skočila, ne? Zdaj only the roof is the limit. Ja, sam. To je tvoj problem, ne? Ker je nizka streha. Streha v popo, ja, malo preniska. A je, je preniska, in smo mogli pa, smo malo po svoje naredili, ne? Koliko let se oparjata s tem, kar delata? Koliko, zdaj ne, 3 leta, 2 leta pa pol skup skača. Vsak posebi, ja. Pa jaz 5 do 6 let. Pa jaz nek, tudi nek, malo več, ker smo leta. A sta imela kaj poškodb drugač? To pa kar ti ima praši. Ne, drugač, ne. Ej, boš pozumal na njegov mostom, ne? Mal, če se sam se nimi, da se vidi. Evo, tale bula, no, to je ena poškodba od ene salte iz višine, ampak ostalo pa ne. Jaz moram reči, da to je edina poškodba zaenkrat, razen kakih tedenski. Jaz njega v glavo. V soboto na nastopu sem njega v glavo vrstil. Ker v glavo sem ga vrstil. Evo, kot ste videli, poškodbe so del športa in s poškodbami je treba živeti, zato ker je v bistvu uspeh tudi odvisno na nek način od poškodb, ne? Ja, so to. Ampak, glej. Treba probati, če rata, rata, če ne rata, se pa pozdraviš, se pozdraviš, pa greš naprej. No, zdaj bojo prišli Dunking Devilsi, ki si bojo gledali vajen nastop in bojo povedali, ali sta pripravljena za polfinale ali ne. Kaj vidva mislita, sta? Pa mislila, da smo malo nekaj cool, ne? Jutro ima prvo generalko oziroma prvo vajo na Pop TV, tam bo bolj realna slika, ampak jaz... No, jaz sem njun trening že videl Dunkinega pod zdaj in bojo povedali realno stanje. O, Domen. Jaz mislim, da sta Flipping Art ful dobra, pa rad bi se zahvalil mami in očetu, pa še posebej svojim staršom. Evo, to je pa Domen, on je pa starešina Dunking Devilsa, evo. A so ti bili cool? Zelo ne... Kaj? A so ti bili cool vaši? Ja, čisto do. Jaz sem ful ponosen. Ko mi čakam, da Japonci reče ja, da ga ima lahko na Japonsko pokazati tole. O, Super nice. Mario Brothers Homeland. O, nice. Zdaj bojo prišli Dunking Devils in si bojo pogledali trening Flipping Arta, da profesionalno povejo mnenje o polfinalu, ki nas čaka v nedeljo. In sedaj, dame in gospodje, bo Juž pokazal znameniti gib Flipping Arta. Ali mu bo uspelo? Kasino! Yo, Whoop Nation, evo, to so Akademija Dunking Devils. A bote kaj povedali? Drugač, ful dober nastop. Vse skupaj, res the best. Ej, hvala, pa ful hvala vam, dragi gledalci. Nema, bi vam tako rekel, vi ste kar naši friendi, ful se vam zahvaljujemo za vso podporo in glasove. Vi ste top, mi zgleda ne to, ker nismo prišli v finale, ampak to ni za nas poraz. Če hočete, pride trenirati z nami naprej, se naučiti kakšen gay flip, mogoče kakšno dvojko, trojko, ali pa betlat med Marjotom pa Švalzerjem, pridite na trening Dunking Devilsov, pa upamo, da se vidimo, da vas kaj novega naučimo in upamo, da ste bili res zadovoljni z našo predstavo, da ste uživali ob tem in da vam ni bilo škoda ga svrt. Ej, Švarci, daj ima srček sestaviti. Oh, how cute is that? Dunking Devilsi so zdaj profesionalni polfinalisti, lahko rečemo. Zato si bodo sedaj ogledali nastop oziroma trening Flipping Arta in bodo profesionalno povedali mnenja, vela? Jaz sem si trening že ogledal in sta... Ej, the best. Dobro staj. Ne sam finish, cela točka tok jaka. Ej, jaz kumi čakam za vas, da vidite. Glasujte v nedeljo za Flipping Arta, ne? Pa pošljemo v finale. Zaporedna številka, ne vem. Ne vemo še, jo. Tako da, v nedeljo vso srečo. Gremo z vlogom naprej. Evo nas. Mini Whoop. Tukaj, ker je bil Whoop Shop. Evo, Whoop Shop smo malo odstranili. Imate ga na zunanji strani samo zato, da smo omogočili skakanje tudi mlajšim. Tukaj bodo lahko skakali tisti od nič do 5 let starosti.
Mislim, da je to ena pasična predobitev in gremo malo pogledati, da vam razložim, kje bo kaj. Tam je vhod, tukaj se gre skakat, tukaj so omare za čevlje, polje za trampolini, en velik trampolin, stopničasti trampolini in pa tobogan, da se boste lahko spustili v bazen penic. Kaj pa ta luknja? A kdo ve, kaj je ta luknja? Se vam kaj svita? No, otvoritev mini VUP-a je 1. decembra in takrat boste lahko že videli, kaj ta luknja pomeni. Imeli pa bomo tudi teden odprtih vrat, da boste lahko mini VUP tudi obiskali in preizkusili. To je to, kar se tiče mini VUP-a. Zdaj se pa gremo malo usediti, imam za vas ene par skrivnosti in novosti. Ajde. To so bergle in bergle dobiš, ker ne moreš hoditi, ker si se poškodoval. In to je tudi razlog, zakaj teden pa pol ni bilo vloga. Kak ne vam povem, kaj točno se je zgodilo. V glavnem, v prostem času sem se pričel ukvarjati z športom. In slučajno sem se začel ukvarjati z tekom, sem malo narobe doskočil na pločnik in mi je obrnilo gleženj. Zato sem bil cel teden odsoten doma in sem se zdravil. Ampak zdaj sem ozdravljen, berli več ne potrebuje, malo še šklempam, skakar na trampolino še ne morem, upam pa, da bom čim prej lahko skakal. Zato da se vam spet pridružim na trampolinih in da skupaj kako naredimo, kako rečem. Sicer pa sem danes tukaj za posebnim namenom, ker vam moram pokazati novosti v VUP-u. Pa naj vam za začetek povem, da smo za vas pripravili prav posebne darilne pakete. Zdaj prihaja čas obdarovanja in takole, za takšnimi darilnimi paketi boste lahko obdarili vaše bližnje. To je klasičen darilni paket, ko ga že poznate. Dobite sukne, zapestnico in pa vstopnico za 1 uro skakanja. Bombastično darilo za leto 2018, evo, upam, da vam je dizajn všeč, sicer pa smo za vas pripravili še večjega tezuta. Sam kot otrok sem si vedno želel, da bi bilo darilo za Božič čim večje. Ni važno, kaj je bilo noter, samo da je bila velika škatla in da se jim z veseljem odprl. Zato smo za vas pripravili veliko škatlo. Logično. Evo, to je prav posebna škatla, ki jo lahko poleg drugih daril kupite v VUP-u. Na spletu je ni, zato jo morate kupiti v parku. Noter lahko dobite 3 verzije. VUP škatla z bidonom, z majico in s polovrom. Tako da se sami izberete, katera verzija vam je najbolj všeč in nekomu podarite bombastično darilo. Znači pa nagradno vprašanje za ta teden sledeče. Kateri darilni paket bi najraje imeli? Tistega s bidonom, z majico ali s pulovrom? Napišite spod v komentar in naslednji teden, zato ker en teden vloga ni bilo, bom podaril 6 nagrad. Podaril bom 5 vstopnic in en VUP paket. Tako da ajde, hitro komentirati, kater paket si želite, tako da naslednji teden lahko nekoga izmed vas pričaka. Tale je pasična škatla. Evo, zdaj pa gremo naprej, zato ker bi vam rad pokazal še več stvari. In naslednja stvar je prav poseben dogodek, ki se je zgodil tisto soboto, ko sem se jaz poškodoval. Zvečer sem se hotel udeležiti freestyle frenzy battle, ki se dogaja zdaj v trampolin parku. Šlo je za spektakel leta. Ponovno je v VUP prišel Greg Rowe in ni nas razočaral. Se bo je pripeljal dobre akrobate in tudi VUP akademija je tekmovala in pokazala res ogromno stvari. No, ker sem se poškodoval, pa je za vas to posnel Teo. Teo je naš animator v parku, ki ga že poznate iz storijev in pa iz parka, tako da predlagam, da si pogledamo, kaj je za vas pripravil Teo. Ajde, Up Nation, gremo. Kaj čakamo, fante?
Yo, Whoop Nation, to je to za ta vlog, upamo, da vam je všeč, ne pozabite na nagradno vprašanje, napišite od spod, kateri paket vam je najbolj všeč, sicer pa lep... Teo snema storijo. Sicer pa se vidimo naslednji teden, ko bomo objavili nov vlog, do takrat pa uživajte in pa se spomnite pred časom, ko sem snemal vlog, v katerem sem vam pokazal, da snemamo božično predstavo. No, sedaj vam lahko pokažem, kaj smo posneli. V Whoopu namreč pripravljamo eno prav posebno božično predstavo, link do predstave je spodaj. Sedaj pa vabljeni, da se za zaključek vloga pogledate še promo video za božično predstavo. Ajde Whoop Nation, lep teden vam želim in pa se vidimo. Ej, otroci, a vam povem eno skrivnost. Božičku bomo darila ukradli.